Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pozdravljeni v izrednih novicah 20. aprila 2020. Z današnjim dnem so odprte kemične čistilnice, izvajali se bodo spet avtoservisi in tehnični pregledi, fasaderska, krovska in vrtnarska dela, možen bo osebni prevzem hrane, odprte pa bodo tudi trgovine s tehničnim blagom. Kot smo poročali, se odpira Evoja center v Kisovcu, z njim pa tudi trgovina Narava. Objekte lahko v delovnem času obiščete z zaščitno masko, ohranjate varnostno razdaljo in si ob vhodu razkužite roke. Nadaljnja sproščanja ukrepov bodo odvisna od epidemiološke raziskave, ki se začenja v tem tednu. Gre za testiranje na vzorcu 3000 prebivalcev, ki so jim bila poslana vabila k sodelovanju odvzema brisa. Omenjeni predstavljajo vzorec, ki bi čim bolj reprezentativno pokazal na okuženost celotnega prebivalstva z novim koronavirusom. Projekt Maske za vse, v katerem so sodelovali podjetniški spodbojevalnik Katapult ter podjetji Morden Beauty in Devesoft in ki je brezplačno po Sloveniji razposlal material za izdelavo 250 tisoč mask, je v petek dobil svoj simboličen epilog. Predsednik Republike Slovenije, glavni pobudnici Jelki Verk, lastnici in direktorici podjetja Morden Beauty, predal jabolko navdiha. O projektu nam je Jelka Verk povedala. Projekt se je začel tak, da smo bili en teden res razmišljali, kaj pa lahko naredimo skupaj z ekipo Morden Beauty in smo imeli milijon idej in enkrat je padla ideja, da ljudje v bistvu najkrajšem možnem času, da pride do, rečemo temu, higienskih pokrivalj, tak, da si načeloma lahko sami zašijejo, če pošljemo zraven kroj, pa jim doniramo material. To idejo sem jaz predstavila, smo se pogovarjali z Juretom Knezom, ki je solastnik podjetja Devesoft, ki je takoj absolutno podporil idejo in smo šli v akcijo. Nismo pričakovali, moram reči, da od tega. Tak odziv ljudi, kar nas je res navdihnalo. Prvi dan smo bili štirje, pakirali pakete, smo rekli, da vidimo kako in kaj in že prvi dan je prišlo, ne vem, čez 500-600 naročil. Tako da smo potem povabili tudi prostovoljce k projektu. Odziv je bil takoj pozitiven in da smo lahko sploh speljali to akcijo v taki obsežnosti, kakor je na koncu vse, kakor je doseglano. Ta akcija je v bistvu meni to kljuba tudi zaradi tega, ker so se sprožile tudi druge pozitivne energije na drugih ravneh. No. Ljudje so si med sabo res pomagali. Soseda sosedi zašila masko, podarila naprej. Res je prišlo sočutje do izraza. Nekaj je ideja, tudi z moje strani, če pride ideja, pa če bi bila sama, pa če ne bi imela ekipe, ki jo imam za sabo, pa te podpore strani Jureta nikakor ne je mogla izpeljati. No. Sploh pomislili nismo, da bo obsežno segla tudi do predsednika Republike Slovenije. Vesela pa sem, da smo to dobili, ker se mi zdi, da za to delamo. No. Vsi smo v ekipi, vsi, ki smo bili pri projektu, karkoli delamo, no, je tisto, kar nam delamo strastjo, no, in si želimo, da bi ljudje naprej začutili nas in delali isto naprej. No. Nekako vodilo v mojem življenju to, da daš naprej, ne, v tem filmu Pay Forward, ne kar, da dobiš nazaj, ampak daš naprej. In tudi naš namen pri tej akciji je bil, da ljudje dajo naprej, ne dam nazaj. Ne. In moram reči, da sem bila res vesela in sem počaščena. Moram pa reči, da je ta jabolko navdiha ni samo moja nagrada, ampak za vse nas, za celotno Slovenijo, ki so sodelovala pri tem projektu. No. Za vse. In tudi ostaja v Katapultu, ker je tudi prav temu tako. No. In krati sem pa tudi vesela za prostovoljce, ker se mi zdi, da tudi vsakmo od vseh to nekaj pomeni. No. Že v marcu so bili strani vlade Republike Slovenije imenovani koordinatorji za dodatne ukrepe v domovih za starejše. Za Zasavje sta bili imenovani doktorica Alenka Forte in doktorica Irena Manfredo. O njihovih nalogah in sprejetih ukrepih smo govorili z doktorico Alenko Forte. V tej situaciji epidemije s koronavirusom in na podlagi slabih izkušenj oziroma teh dogodkov v domovih, kot so Metlika in Šentjur pri Celju, je Ministrstvo za zdravje v koordinaciji za zbornico Zveza zdravstvene nege in Nacionalnim inštitutom za javno zdravje vzpostavilo koordinativne skupine, torej
To smo zdravniki določene regije, za vsako regijo sta imenovana najmanj dva koordinatorja, ki smo nekako v pomoč domovom starejših, ki naj bi čim bolj ustrezno pripravili vse ukrepe za preprečitev vnosa in širitve koronavirusa v posamezni ustanovi. Gre za pomoč za preprečevanje vnosa okužbe, pa tudi, ko slučajno pride do okužbe, da se ustrezno ravna z varovanci v domu in, kar je najbolj pomembno, da te domovi niso prepuščeni sami sebi in imajo pomoč pri zdravstveni negi in zdravljenju strani tako splošnega zdravstva in kot tudi, bom rekla, regijskih bolnišnic. Pod to našo regijsko koordinacijo, kjer smo imenovani dr. Manfredo, ki je specialistka medicine dela, se pravi, pod najo področje so domovi Tisje, enota v Litiji, VDC Zagorje, domovi upokojencev na Izlakah, Trbolah, Hrastniku in še dom Loka pri Zidanem mostu. Torej, tukaj smo opravili veliko pogovorov, veliko svetovanja, kako naj bi vsi zaposleni ravnali, kako naj bi bili razporejeni na delovna mesta, tako da ne prehaja do križanja poti, torej, da so tako varovanci kot določen del osebja vedno vezan na eno enoto ali pod enoto. Pomembno je bilo svetovanje, kako naj ne prehaja ljudje, se pravi po vertikali, ker to je zelo pomembno za zamejitev. Sicer pa so seveda strani Nacionalnega inštituta za javno zdravje prijeli vsi domovi res vedno znova in vedno znova tudi dopolnjena priporočila. Pomembno se mi zdi, da so se v tem svetovanju vključili tudi koordinatorji strani Zbornice zveze, to so diplomirane medicinske sestre, ki z domovi in vodstvenim kadrom opravljajo to vzgojno delo, kako pravilno nameščati in odstranjevati to varovalno opremo, predvsem takrat, ko imamo opravka z COVID-pozitivnimi varovanci. Vsi, ki so v stiku, a ne, z obolelim, se morajo izključiti, a ne, za 14 dni iz celotnega delovnega postopka. Zdaj, nekateri domovi so imeli te prilike, kako vzpostaviti tudi te COVID enote. Govorimo o treh conah v domovih. Ena je, kjer so zdravi varovanci, potem je cona za varovance, kjer obstaja sum na okužbo in potem cona za varovance, kjer je potrjena okužba. Vsaka taka cona zahteva določen nivo opreme. Seveda tam, kjer so COVID pozitivni, je to najvišja stopnja za osebne zaščite in posebnega rokovanja z varovanci. Zdaj, nekateri domovi so imeli zelo dobre arhitekturne prilike že odprej, tako da ni bilo potrebno večjih posegov. So pa seveda tudi veliki problemi in izzivi za vodstveni kader v teh domovih, kjer pa so že izhodne prilike bile zelo slabe in ni bilo izgleda, da bomo lahko z adaptivnimi manjšimi gradbenimi posegi dosegli ta nivo. Ampak sem zelo vesela, mi smo imeli v petek zadnji ogled vseh prostorov in moram reči, da so vsi te domovi od Tisje v Litiji do Loke pri Zidanem mostu, da so vsi domovi to po navodilih NIJZ in Ministrstva za zdravje uspeli vzpostaviti. Dr. Manfreda je bila zadolžena za organizacijo pula zdravstvenih delavcev, ki so v tej epidemiji na čakanju doma. In moram reči, da so se vse ustanove, ki izvajajo zdravstveno dejavnost, vključno s čistimi zasebniki, tudi zobozdravniki, vključili in so imeli tudi prejšnji teden organizirano izobraževanje. To so recimo zobozdravstveni tehniki, so laboranti, so zobozdravniki, to so vse pod narekovajo prostovoljci, a ne, ki so se bili voljni vključiti v to shemo eventualne pomoči v domovih starejših, kar se mi zdi pa zelo lepo. Zelo dobro je sodelovanje županji z vodstvi civilne zaščite,
sodelovanje tudi in pomoč med domovi samimi. Tako da mislim, za enkrat seveda zgleda vse lepo, ker je seveda dobro, da nimamo nobene okužbe, a ne, v naši regiji. Tudi ko se bodo sproščali ukrepi, menimo, da bodo vsa ta navodila in ukrepi, ki so uvedeni, verjetno med zadnjimi sproščeni. A ne? Tudi ko bomo imeli v Sloveniji samo še mikroepidemije ali pa samo sporadične pojave okužbe, bomo morali skrajno skrbno, bom rekla, zmanjševati te varnostne ukrepe v domovih starejših. Nacionalna preverjanja znanja so letos odpovedana, matura pa se bo izvedla v junijskem roku. Pogovarjali smo se z dijakinjo 4. letnika gimnazije Litija, Janjo Nikler, ki nam je povedala, kako se je privadila na šolsko delo od doma, ki zdaj traja že 5 tednov. Ja, potekalo je tako pač prek interneta, dobili smo snov in smo pač sami delali. Nekateri profesori so pa tudi predavanja naredili prek Skype, prek Zooma. In je, mislim, jaz sem se kar privadila osebno, no. Mi ni težko. Kako poteka njen šolski delovni dan? Ja, poteka tako, da imam zjutri pouk, tam ponovno ob 9 se mi začne, imam ga vsak dan. Snov pa, ja, količinsko jo je veliko, ampak gre, no, za enkrat je. In kako se pripravlja na maturo? Ja, imamo ta predavanja, isto kot kar pouk, tudi omogočuje RIC dodatne vsebine, da nam s tem malo pomaga. Drugač pa normalno učenje iz zapiskov. S profesori so v kontaktu prek e-pošte, e-asistenta, videoprogramov Zoom in Skype. Janja Nikler je povedala še, da je tudi vpis na želene študijske smeri iz njene strani potekal brez težav. Odslej naprej se lahko ukvarjate tudi z nekaterimi vrstami športov, kot so tenis, baliranje in golf, to je s tistimi športi, kjer ne prihaja do večjega kontakta med sodelujočimi. Tudi pri izvajanju teh dejavnosti je treba upoštevati varnostno razdaljo, higienske ukrepe, razkuževanje in splošno odgovorno obnašanje. Še vedno pa velja, da bodimo pozorni tudi na najšibkejše v naši družbi, zaznajmo in javimo stisko sočloveka na tudi sebi varen način. Ostanimo zdravi in srečni.